Draga gledalka, spoštovani gledalci, kot lahko vidite po prvem polčasu lokalnega derbija v Laškem, Šentjur 41, Zlatorog 32. Poglejmo nekaj statističnih podatkov prvega polčasa. Met iz igre boljši pri Šentjurju 56%, pri Zlatorogu 33% natančnost. Predvsem v metu za dve točki so bili slabi Laščani, zadeli so vsega dva od sedmih poskusov, no zato pa več zadetih trojk, šest so jih dali Šentjurčani, pet, vendar pa Šentjurčani z izjemnim odstotkom, 62% natančnost, tako gre za mete iz črte 6-75. Skok so s 15-11 dobili Šentjurčani, pet asistenc Zlatoroga, šest Šentjurja in po osem izgubljenih žog na vsaki strani. Najboljši posamezniki prvega dela pa pri domačih Barič 10, Tomas 8, na drugi strani pa 13 Pešič, 12 Konjavič. Prva osebna napaka v drugem polčasu za Milkoviča. Milković je prvi košarkar domačih, ki ima tri osebne napake, na drugi strani pa Krušić in Harmon košarkarja s po tremi prekrški. Jurček, Pešić, previsoka podaja Pešića proti Ahmedoviću. Jurček, Ahmedović, Pešić, Konjević in Strmčnik so začeli pri Šentjurju, na drugi strani pa Tomas, Barič, Rojc, Lindzi in Milković. Pri Zlatorogu danes manjka poškodovani Gant. Zadel je Milković preko Ahmedovića, prvi točki za Miloša Milkovića. Pa še ena izgubljena žoga, Konjević je zdaj vrgal žogo v aut. Malce agresivnejša obramba Zlatoroga in takoj težave za Šentjurčane. Najprej je Pešić v prvem napadu poslal žogo izven igrišča, zdaj pa še Konjević, Barič. Tomas blokado mu postavlja Milković. Prekršek Ahmedovića, kaže sodnik Milanko Milanković. Tudi Ahmedović ima tri prekrške zdaj. Rojc, Rojc zadeva trojko. Rojc pri sedmih točkah, to so bile prve točke Rojca iz igre na današnji tekmi, na drugi strani Strmčnik. Prvi točki za 20-letnega Jana Strmčnika. Razlika je 6, 43-37. Rojc, Barič. Težka pozicija za Bariča, potem pa zadeva Lindzi. Lindzi pri petih točkah. Jakša Vulić je dvignil Krušića. Težave s skokom v obrambi so zdaj imeli njegovi varovanci. Konjević in Barič. Poskus za tri in trojka Strmčnika. Po točke Jan Strmčnik, razlika je spet sedem. Zanimiv uvod v ta drugi polčas Barič. Tomas dal je dve trojki v prvem polčasu. Tomas in Jurček. Tomas ponovno zadeva. Tomas je pri desetih točkah. Pa še ena napaka Šentjurja, Strmčnik je napravil to napako, Krušić namesto Ahmedovića.
Barič meče za tri, zgrešil je, Jurček skače. Skoraj da še ena napaka, pa potem je Konjević izgubil žogo. Nasprotni napad, Tomas zadeva. Tomas 12 točk, timeout Jakše Vuliča. Razlika samo 3, bilo je 9 o polčasu, kar pomeni, da ta drugi polčas dobivajo gostitelji za 6 točk in Jakša Vulič je moral reagirati z minuto odmora. Zdaj bo vstopil Jereb, mislim, da pri Šentjurju na mesto Strmčnika. Veliko izgubljenih žog so zdaj imeli košarkari Šentjurja v teh uvodnih 3,5 minutah drugega polčasa in iz teh izgubljenih žog so potem zadevali Laščani in znižali to razliko iz 9 na 3 točke. Gostitelji razpoloženi, ko gre za mete za 3 točke, zadeli so 7 trojk do tega trenutka, na drugi strani eno manj Šentjurčani. Šentjurčani imajo nekaj več težav tudi številom osebnih napak, kajti Krušič, Ahmedović in mislim, da Harmon imajo po 3, tako je, in morali bodo seveda Šentjurčani paziti v nadaljevanju, sicer vsi ne bodo na igrišču zaključili tega današnjega srečanja. Zdaj je Jereb v vlogi organizatorja igre. Na klopi Šentjurja je že nov košarkar na poziciji številka 1, ki bo zaigral po novem letu. Bolj agresivna obramba zdaj je domačih. 3 sekunde zdaj kažejo sodniki, da je bil v raketi Matej Krušič, tam je bil sodnik Milanko Milanković iz Kranja zelo blizu. Barič. Tomas. Mislil sem že, da bo vrgal za 3. Tomas Želan je bil v Laškem, potem poškodba. Linzi meče, zgrešil je trojko Linzi. Jereb. Jurček. Osebna napaka Tomasa. Tomas ima 2 prekrška, po 2 osebni napaki Šentjurja in Zlatoroga v tej tretji četrtini. Pešić, Jereb, Konjević je brez točk v tem drugem polčasu. Pešić, pa potem skače Krušič v napadu in osebna napaka Milković, 4. Prvi košarkar, ki ima 4 osebne napake, je Miloš Milković, verjetno ga bo zamenjal zdaj domači trener Kris Tomas. Zaenkrat še ne, pušča na igrišču Tomasa kljub 4 osebnim napakam. Tomas, Konjević, Jurček, Jereb, Konjević za 3, zgrešil je Konjević in skače Barič. Zadeva Nejc Barič, razlika samo še točka, Barič pri 12 točkah. Krušič, Jereb, Pešić, Jurček je zgrešil, pa skače Krušič v napadu. Konjević bo zdaj imel na voljo 2 prosta meta, Rojc je dobil 3. osebno napako. Torej, Rojc in Milković sta najbolj obremenjena s prekrški pri Zlatorogu. Že je pripravljen novinec Maker, ki bo vstopil na mesto Milkovića. V prvem polčasu Maker pri 4 točkah.
dve je dao iz igre, dve pa s črte prostih metov. Davor Konjević, 12 točk u prvom polčasu, dvakrat je zgrešio s črte prostih metov, no tole je bila njegova 13. točka in tudi danes zaenkrat nekako gre proti tistemu svojemu povprečju, ki je malce čez 20 v tej sezoni. Konjević, 14. točka, razlika je 3. Prekršek v napadu Nejca Barića, ki je tam nepravilno odrinil Jereba in priložnost za Šentjurčane, da spet pridejo mogoče do nekoliko više prednosti, kot so jo imeli že po prvih 20 minutah, ko je bila razlika 9. Jereb. Matej Krušič je lepo obrnil tam Makerja in Krušič do 6. točke, 45-50. Rojc in Konjević. Še vedno Rojc iz težke pozicije, zgrešil je Konjević, hitil nasprotni napad, potem pa igra z nogo tam Makerja, pripravljena sta Vodiškar in Grdadolnik, na klop pa Tomas in Lindzi, torej oba ameriška košarkarja. Danes manjka poškodovani Gant pri domačinih, torej še tretji Američan, ki letos igra pri Zlatorogu. Jereb, Pešić. Krušić sam na metu, zgrešil je Krušić, žoga pa potem pri Bariću. 3 minute do konca tretje četrtine, osebna napaka Jurčka nad Barićem. Gosti še niso v bonusu, imajo še eno tako imenovano malo osebno napako. Na drugi strani pa Laščani že kar nekaj minut z izkoriščenim bonusom v tretji četrtini. Vodiškar do Barića. Maker je zgrešil, žoga za moštvo Zlatoroga. Težave gostov s skokom v obrambi v tej tretji četrtini. Jereb je zgrešil, osebna napaka v napadu, kaže sodnik Milanković. Matej Krušić je dobil osebno napako. Zdaj je Krušić prvi košarkar Šentjurja s 4 osebnimi napakami. Jezijo se gostujoči navijači, razburil se je tudi Matej Krušić, sodni Gajšek mu je zagrozil s tehnično napako. Zdaj cona ponovno Šentjurja, tudi v prvem polčasu so poskušali nekaj minut s consko obrambo, vendar Maker prebija to cono z natančnim metom z razdalje. 6 točk je dosegal Maker. A slaba podaja Jurčka proti Pešiću, staja 47-50. Vulić tam spodbuja svoje košarkarje, domačini pa gredo v napad, v katerem lahko s trojko izenačijo. Vodiškar, Rojc. Grdadolnik je zgrešil, pa skače Pešić.
Konjavič, to bosta dva prosta meta. Osebna napaka za Makerja, kaže sodnik Milanković. Konjević pa gre ponovno na črto prostih metov. U tem drugem polčasu iz igre Konjević še ni zadel, samo dvakrat z linije prostih metov. 12 točk pa je dal u prvih 20 minutah. Prvi strelec državnega prvenstva je Davor Konjević. Prvič natančen, tole je njegova 15. točka. Še eno menjavo pripravlja Kris Tomas u tem finišu tretje četrtine. Konjević 16. točka. Kelner pa menja Rojca, mladi Jan Kelner. U prvem polčasu je vstopil in takoj zadel tudi met z razdalje za tri točke. Vodiškar, težave Vodiškarja, Barič, Maker, v zadnji sekundi so prenesli Laščani, čigava je žoga pri Jurčku. Dobro obrambi, zdaj Šentjurčani agresivno so pokrili Sudanca Makerja in mu oduzeli žogo. Konjević in Kelner. Sam je Krušić in Krušić zadeva. Matej Krušić 8 točk, 47, 54. Barič pri žogi Kelner. Vodiškar. Kelner meče, zgrešil je Jurček pri žogi. Zadnjih 20 sekund v tretji četrtini je rep. Konjević. Prekršek Kelnerja in Konjević bo imel dva prosta meta. To so seveda izkušnje Konjeviča. Krušić odhaja na klop, štirimi prekrški namesto njega. Ahmedović je ponovno na parketu, Konjević pa tretjič v tej tretji četrtini na liniji prostih metov. Zadev je 17. točka za Konjevića, 47-55 je izid. Konjević tudi v drugo natančeno, ne, razlika je zdaj takšna, kot je bila po prvem polčasu, torej 9. V aut je vrgal zdaj Barič, ki se jezi tam sam nase, pa še 4 sekunde do konca te tretje četrtine. Ahmedović bo odšel nazaj na klope, kajti ima 3 prekrške in na mesto njega zdaj Dejan Čigoja. Čigoja meče v zadnji sekundi, zgrešil je Čigoja. Izid po treh četrtinah, torej 47-56, oglasi, potem pa bomo nazaj v treh lilijah.